Dobar dan! Evo, kratek uvod za kratke novice. Konec tedna so se na celjskem območju zgodili tako poskus uboja kot poskus umora, oboje z nožem. In to potem, ko sem lepo prosil folk iz Celja, če se lahko malo pomiri glede štihanj, grejo oni imet dva še isti teden. Sorry Celja, ampak ne bom več pokrival vaših novic, če ne mislite upoštevati čisto nič, kar rečem. Že tako za bos nekoga ni ravno najlepša stvar, ampak to narediti, potem ko sem vas izrecno prosil, če lahko ne, je pa naravnost nesramno. Malo se zamislite, prosim, ker srčko lahko boli tudi zaradi česa drugega kot samo ubodni hran. Sedaj pa tujina. Prodal se je dom v Atlanti, v katerem se je predozirala in kasneje umrla hčerka Whitney Houston. Vrstna hiša s tremi spalnicami in kar štirimi kopalnicami se je prodala za 632 tisoč evrov. Wow, glede na cene nepremičnin pri nas je to pravzaprav presenetljivo po ceni. Pri nas za ta denar dobiš malo lepšo garsonjero, ne pa hišo s štirimi kopalnicami. Lahko mogoče še kdo od naših estradnikov počasi predozira, jaz bi se kaj novega kupil. Sedaj pa New York, kjer so profesorico biologije aretirali, ker je pri sebi doma počela z dijakom nekaj neprimernega. In ne, ni šlo za spolne odnose, ker drugače bi policija verjetno preko njo aretirala, njega high-fivala. Namesto tega je naredila nekaj tako kontroverznega, da sploh ne vem, če lahko to povem na YouTubeu, brez da me demonetizirajo. Recimo samo, da mu je naredila tisto, proti čemu troha in kolegi protestirajo. Sej veste, tisto pika pika v ramo, ki je zdaj obvezno za iti v nakupovalne centre. In bo počasi obvezno tudi, če boš hotel iti pri sebi doma na WC. No, to je naredila dijaku, brez privolitve njegovih staršev in brez medicinske izobrazbe, a pa je na njegovo željo. Zaradi česa se zdaj ljudje sprašujejo, le kaj ga je pičlo. Ne, dobesedno nimajo pojma, kje je dobila cepivo in v kakšnem stanju je bilo, tako da jih res malo skrbi. Učiteljica iz Teksasa pa je svojega 13-letnega sina peljala na testiranje za koronavirus, a ker je bil predtem pozitiven doma, ga je zato, da bi se zaščitila pred virusom, peljala kar v prtljažniku. Veš, da gre za res odgovorno državljanko, ko je zato, da bi sebe zaščitila pred širjenjem virusa, pripravljena ogrožati življenje svojega sina. Nagrada za spoštovalca ukrepov leta ji definitivno ne uide. Ta bi se mogla drugače dobiti z ono prejšnjo učiteljico, ker mislim, da bi si imele marsikaj zapovedati. Sedaj pa se vrnimo nazaj k nam. V središču Ljubljane je skupina mlajših moških nekoga oropala s pištolo in mu ukradla slušalke, s čimer so ga oškodovali za približno 500 evrov. Torej so se oškodovancu da zgodila kar dva ropa. En, ko smo slušalke ukradli in en, ko smo jih prodali. Drugače oškodovanec, če to gledaš, brez skrbi, ker lahko kupiš nove slušalke za 15% popusta s kodom Marko Z. Ni zakaj. Vsi storilci so bili po poročanju policije mlajši, oblečeni v črna oblačila in zakritim obrazom. Torej, izgleda kot da kriminalce zadnje čase, bolj kot da bi jih dobila v roke policija, skrbi, da bi jih dobila v roke Logarjeva. Za konec pa, mednarodna raziskava je pokazala, da je odrasel Slovenec povprečno spolno aktiven 4 do 6krat na mesec, kar je manj kot pred 20 ali pred 40 leti. Razliko strokovnjaki pripisujejo spremembam v življenjskem slogu in po moje imajo kar prav. Ker sej ljudje bi seksali bolj pogosto, ampak z vsemi obveznostmi, pametnimi telefoni in socialnimi omrežji je to bistveno težje izvesti brez da te žena zaloti. 40 let nazaj je bilo vse drugače. Takrat je žena seksala 4 do 6krat mesečno, mož 4 do 6krat tedensko in kelnerca 4 do 6krat dnevno. Nekatere dame so sicer poročale o nekoliko drugačnih statistikah, kjer so številke za spole bile obrnjene, statistike pa niso vključevale kelnerc, temveč poštarje. To je vse za danes. Še naprej me lahko spremljate na Instagramu in se naročite na moj kanal. Ajde!